končno naučila tega eseja pisati. Po tej nesekiri se zdaj za ta en esej, no. Ja, tebe lahko gre do pet piše še. Ja, ne, kako je to napoljan festu? Dobre, sada vedle. Pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke. Vse skupaj se je začelo v tej dvorani, pred 13 leti. Prav ste ganili, to je že 13. BNK za povrstjo. Letos je vse v znamenju 13. Danes je petek 13. smo leta 2013, tako da, če bo šlo kaj narobe... Seveda, to je bila le šala, ampak nikoli se ne ve. Leto smo povabili vse bivše voditelje božično-letnega koncerta in skoraj vsi se nam bodo danes pridružili. A ne se bat, ni jih 13. Zdaj pa na odr vabim prvi voditeljski par božično-novoletnega koncerta. Doktorico kemije Evo Menart in inženirja elektrotehnike Jureta Glaviča.